želim bolnik, da imate priložnost pokazati, kako se pregleda žrtev. Kako se pregleda žrtev? Mar ni to delo mrliškega vrednika? Poglejte, vem, da so vam na vašem vredni kriminalistični šoli povedali marsikaj, da je pri našem delu bistvena razlika med teorijo in prakso. Cilj vsakega detektiva bi morala biti razrešitev kriminala, ne pa ukvarjanje s tisočimi nepotrebnimi pravili in normativi. Vsi ti so bili ustvarjeni le za preplašitev novincev in nesposobnežev, v praksi pa nimajo nikakršnega pomena. No, penta! A ste končali? Sem. Torej, kako so gledali to bilo pred prihodom mrliškega vzirja? Ja, ampak jaz sem še zmeraj skeptična, jaz sem vajenka in to... Ne, gospodična, mislim, da vi pozabljate na svojo vlogo. Jaz sem došel. Ti pa ste le vajenka, ki se je prišla učiti dela na terenu. No, pa jaz poskušam nekaj naučiti. Ja, ja. Prva stvar, ki v tem primeru narediš, je, da se ti pa žrtvi na telesu. Čakajte, kaj pa če bi si jaz tole malce zapisala? Celo po blokac skoči. Ja, pa. A zdaj bo pa skočila po blokac. Zdaj, da je večina pisanja je bilo žen, samo piše in govorijo. No, kje si zdaj? No, se že nazaj. Se upravičujem, ne bo se več ponovilo. Srčno upam, da se zavesite to. Pri našem boljšega delovnega odnosa pa vas v prihodnjem naprošam, da me ne prekinete več med tem, ko govorim. Pa gledajte me med tem, ko vam govorim. Jasno? Jasno, gospod. Četrti gospod. Koliko časa je po vašem mnenju preteklo od smrti tega le primerka na podlagi temperaturo? Ja, jaz bi rekla, morda limitom 8 ur. Ne, se ne strinjam, je hladen, nam ne mrzl. Jaz bi rekla kot 6 ur. Pravi hladen, ampak ne mrzl, to pomeni 6 ur, se pravi. Če je zdaj ura, ja, se pravi, je umrl okoli 2 zjutraj. Kako pa sedaj? Nima glede, da ga poznate. Ja, povedal so mi, za koga gre, ampak sem že pozabila, pa se... A ga vi poznate? Oh, seveda. Benjamin Zemljič, stara sabnja. V svoje mladosti so preživela skupaj. Zdravila po poljih in se skrivala v koruzi. Zdaj pa je odšel. Tako pa je to odšel. Preklet bodi, kdo je bil iz skrivaj. Pa ne bo sam ali v družbi. Molim Bog. Ja, gospod detektiv, nočem biti nevin, ampak ali ni tako, da se mi detektivi ne smemo čustveno poistovetiti z žrtvami? Prvič, vi niste detektiv, drugič pa pogledajte se kaj za mojega prijatelja, mar vi ne bi ohali za svojim. Niste kaj, prijatelj gora za bolj, v našem poklicu ni prostora za čustva. Tako li tako se pa smrti ne da spremljati? A že končala ženska neumna, raje pojed po mrliškega ogledi, kako da misliš pamet. Pa še mizo mi prinesi sem kaj. Kaj, zdaj mislite še delati za vam nekaj kriva? Delaj in ne misli, vajenka. Delaj in ne misli, pa mi zdaj na drugo stran. Zlatega srca. Tak si bil človek, kakor Gregorčič poet. Zlat, kakor sonce. Sem nam si odajal luč upanja v teh temnih časih. Te je obila usoda ali na ključi. To je bil brez srčniški, te je obil. Kako se imaš, kjerkoli že si? Si srečen, se bova sploh še daj videla. Oh, ne. Kdo ste, da izkazujete takšno čast mojemu možu? Se upravičujem, ne bi mi smeli videti v tem položaju. Sem Anželika, detektiv, in vi ste verjetno Marija Zemljič, žena Molnarja. Tako je. Žal, ko ne boste mogli dolgo ostati, se bomo kmalu začeli s preiskavo.
Vendar, ker spomini hitro zbledijo, je najbolje takoj začnemo z zaslišanjem. Žal mi je, vendar bova morala opraviti, kar nas stoji. Ali ste Benjamina poznali tako iskreno? Ste ukali pred njim? Veste, da, poznal sem ga, ampak to ne ostane med nami, prosim, sicer bomo primer. Bil je moj najboljši prijatelj v rani mladosti, da smo še tekali po polju, se skrivali v koruzi in se igrali vojaki in tajne agente. Oh, kako ga je še bolj. Verjemite, vse bom storil, da najdem vojnica, pa ne bo živ ali mrtev. Samo nikomor ne povejte, da sem ga poznal. Brez skrbi, ne bom. V redu. Je bil Benjamin Zemljač tudi dober mož? Ste imeli kakšen incident z njim? Ne, nikakršnih. Bil je najboljši mož, kar si jih lahko predstavljate. Kako zelo? Gospod, prosim, gospod, to je uradna preiskava? Ja, prvi. Ne, nikoli me ni varal ali izvajal kakršnega koli nasilja. Za otroke je skrbel, zadnje časa pa ni bil posebej pod stresom. In pa je bil včeraj po noči? Prijatelj je šel v krčmo. Ni pil? Ne. Tja je hodil le zaradi družbe. Pogosto le zato, da je reševal sosedske odnose. Alkohol bomo se gotovo preverili. Se kdaj pozno vračil domov? Tudi. In kdaj ste opazili včeraj, da ga ni? Zjutraj. Šla sem spat, preden bi prišel. Rekel je, da se bo morda zavleklo. Ali se je? Najbrž veste, da je moj mož eden največjih lastnikov zemlje okoli. Seveda je imel tudi nasprotnike. Koga na primer? Zadnji čas je predvsem družina zemlje, Krivec. Imeli smo manjši zemljiški spor, oni pa se še vedno niso pobrali od smrti očeta Igorja. Zanimivo. Imate kaj sorodnikov? Starše imam že oba na onem svetu, imam pa še dve. Prosim, da malo tišine. Ne morem, da te mi zelo spiti. Oh, kaj ne, ne vedno lahko. Ne, ne, predstav, to je še 3 cm in 6 mm severovzhodne. Severovzhodne je kje? Ne, kje, no. V redu, končno, hvala. Koga še ima? Z Benjaminom imala 2 hčerki. Jana in Pio. Tako je v bližini? Ko pridem domov, jo pokličem. Naj pridete sem? Da, moja pomočnica, vajenka, bo vodila pogovor z njima. Veste, moja hčerka Pia, ona ima psihične težave in jo bo morda malo težje nadzirati. Ste slišali, gospodične likovni? Danes boste opravili prvo samostojno zaslišanje brez mene. Zaslišali boste hčeriko Marijo. Pazite, da ima ena psihične težave. Kaj še pa? Ja ima bipolarno motnjo. In vi to meni šele zdaj poveste? Jaz se mi prej tega niste vprašali. Ah, dobro. Ste slišali, gospodična Lekovnik? Ti pa ste. Bodite posebej pozorni in zapišite vsako besedico, ki jo izrečete. Vam pa lepa hvala, bili ste v pomoči. Lep dan še naprej. Lep dan, Ljuba. Ste že pregledali umorjenega ali ga boste še potrebovali? Ali ga nameravate kam odpeljati? Ja, v mrtvašnico. Ali pa graje, da vam tukaj le bingljate, tajnoček na božičnem drevesu. Gospodu De, prosim, če ne podajate pikaj pripom svojemu nadarjenemu. Jaz bi da tukaj ostane še nekaj tisto, kde ne razjasnimo okoliščini mora. Saj, na stupo ga lahko pregledate in mu vzamete kteri in podobno. Zgleda. Kaj pa, če sploh ni šlo za umor? Je to mogoče? Samomor to želi. Kaj pa, če bi pa za samomor? Ja, zakaj pa ne bi šlo prav za samomor? Nezadovoljen je pri svojih čirkov, ki se je opisal. In vi ti upravite za dosten razlog. Ja. Benjamin Zemljarič je bil cenjen, uspešen, srečen mož.
On je zadnji človek, za katerega bi jaz to rekla. Ampak tudi način smrti to dokazuje. Ste našli kakšne obodne rane ali znake nasilja? Ne, v bistvu prav nikakršni. Skoraj z gotovosti lahko rečem, da je umrl zaradi zadušitve. No. Ne, to ne dokazuješ ni česar. Morilec je to storil gotovo prav zato, da bi mi mislili, da gleda samomor. Sicer, vi ste več od mene, oziroma mislite, da vi ste več od mene, ampak jutri vam bom dokazala, da to ni res. Jaz seveda vem več od vas in se ne motim, ampak da pa leče počakamo. A, še to. Rekli ste, da nikam greste. Kam? Sredi preiskave smo. Službene obveznosti v Postojno moram. Sem že dovoljeni, tako da hvala, da ste me spomnili. Nasvidenje. Kako hitro je odšel, še pozdraviti ga nisem otegnila. A je vedno tak? Kakšen? A misliš, teče na blasten in hitre jeze? Točno tak, ja. Tukaj si videla ni še nič. Vedno je tak. Je poln predsodkov. In ko narediš napako, bi te najraje obisil, koliko tega je tukaj. Vem, točno to se mi je zgodilo danes zjutraj, pa samo po en blok, ker sem danes. Ja, kar navadi se. Jaz sem bil vklican že za vse, od popolnega nesposobneža, totalnega imbecila, ki svetu ne daje koristi, do sramote za svojo družino in človeško raso nasploh. Ampak, ker je pri reševanju primerov zelo dober, je tudi zelo hiter in spoštovan, in potem meni, da lahko tako dela bližni. Še to, in greste. Kaj pa vi, ali vi tudi mislite, da je šlo za samomor? Ja. Ne bi bilo prvič, da smo preiskovali samomor. Čeprav, glede na status žrtve in mišljenje zaslišanih, v bistvu ne bi, ne, meni se zdi čudno. Lepo, da se enkrat še kdo strinja z mano, ne samo z njim. No, pa tudi vam uspešno delo v laboratoriju, vam želim. Ja, končno nekaj prijaznih besed na delovnem mestu. So ste že tudi vam pri zaslišanju, se vidimo. Vidimo. Dobro reševal. Ali bi kakšnega od teh sporov posebej izpostavili?
Skrivci se niramo dobro razumel. Čemu pa je sploh bil sport z njimi? Kakšen obseg je imel ta sport? Ah, po neki občinski uredbi smo dobili lastniško pravico do njive, za katero so Krivčevi zatrjevali, da je njihova. Seveda smo zadevo odpeljali na sodišče in med sojenjem je stari Krivec Igor umrl. Nekateri obrekujejo, da mu je nekdo pomagal zvesti pod dušo. Krivčevi pa so seveda obtožili nas in nam seveda dosmrtno zamerili. Sodišče je potem v hitrem postopku presodilo na možnost. Dobro, hvala. Morda malce k aktualnejšim dogodkom. Ali veste, ki je bil vajen oče v času, ko je umrl? Se pravi, danes zelo zgodaj zjutraj. Če je odšel v gostilno, tako kot po stari navadi. Po stari navadi, pravite. Je vaš oče pogosto zahajal v gostilno? Je imel kakšne težave z alkoholom morda? Kako sploh morate pomisliti na kaj takega v mojem očetu? Tja ni hodil zaradi pijače, temveč je tam urejal poslovne zadeve s tvojimi družavniki in tudi nasprotniki. Kot na primer skrivci nasprotniki. Točno tako. In prav z njimi je rekel, da se bo sestal tisti večer glede nekih nerešenih vprašanj dejal. Mislite, da bi to lahko imel kakšno zvedosti? Ja, morda. Še to bi povedal. Je bil vaš oče dober poslovnež? Ja, kaj pa vam jaz govorim že ves čas? Ja, se pričujem, slabo postavljeno vprašanje. Ali mu je šlo v zadnjem času dobro ali je bil v kakšni krizi? Dobro mu je šlo tako kot ponavadi. Z razliko od ostalih je bil prav poslovnež v srcu. Ne pričakujte pa, da vem vse podrobnosti, ker jih ne. Sem njegova hčerka, ne pa tajnica, računovodja in še predstavnica za stike z javnostjo. Razumljivo, gospodična. Ves čisto vem, pa ponoma razumem. V redu, zato imate pa tukaj nam sveste. Samo še eno vprašanje, morda malce, bom kar vprašal. Kaj pa menite na idejo, da je šlo za samomor? Ja, pa ste vi normalni! Kako vam lahko kaj taki, da sploh pade na pamet? Ti vajenka, pridi prija, greva stranočega satanskega zaševanja in satanske policije, so bile samomore, ker se jih pač ne da popraviti svojega dela. In potem za konec, če neka tretja razredna vajenka preizkuje mora vene posesnika, pa se vi hecate! Gospodična, se lahko prosim usedete nazaj, da nadaljujemo malce spoštljivejšem in mirnejšem tonu. Je? Jaz mislim, da je vsem v interesu, da čim prej končamo s tem zasliševanjem in mislim, da vsi želimo, da se ta zadeva razreši. Ja, da veš, se je ona te sploh ni nič takega vprašala. Veste, gospodična, samomor ni bil, to vam zagotavljam, ker veste, jaz in ona in krivci in danes je moj veliki dan. Daj pija nekaj že. Gospodični, resno vajo prosim, da me neka, da prekinjati. Zdaj še tega ne mi več, ki sem ustala, krasno. Ja. Aha, rekli ste nekaj o pogrebščini, kdaj in kje bo ta pogrebščina? To za vas ne tiče, ker niste povabljeni. Gospodična, danes bo naša pogrebščina ob 7 začeti, v glavni gostilni. Aha, ob 7? Kje ste rekli točno? V glavni gostilni. V glavni gostilni ob 7. Ob 7. Hvala. Začer. Začer, ja. Ne, vabljeni so, le sorodniki. Žal pozabiti, tako do razne institucije lahko posegamo v vašo zasebnost, zato ste dolžni imeti se sprejeti dva policista. Ne skrbite, odsebili boste. Tako, jaz menim, mislim, jaz nimam nobenih vprašanj več, če bi pa želeli še kaj dodati. Ja, jaz bi prav z veseljem dodati. Jaz sem tako srečna. Ona in jaz in krivci. Sploh ni česar več, ne vem. Ne vem ni česar, ni česar več. Bil je moj več steli, da? Dovolj, greva. Na svidenje, potem so pa zgleda končali. No, morda bojo pa tele gotovitve detektiva celo še razveselile. Čakajte malo, zakaj je pa kdo prirejal pogrebščino,
Če je mrtvec sploh še ni pokopan. Čudaki. No, če je tata pokličem, še dobro, da jo poznam še od študija. Živjo, halo, Bučko. Aha, a si v pripravljenosti? Super, super. Kaj pa Goran? Aha. Ja, danes je ob 7, ja, zvečer, v glavni gostilni dvorišče. V civilu morate biti. Kolikokrat vam moram to še povedati? Ja. Ja, ne. Tega ne bosta danes potrebovala. Vem, da povzemita tisto skrivno orožje vseh tajnih agentov. Vse vista, kaj mislim, a ne? Ja. Pa, ja, tako. No, pa dobro pravite svoje naloge. Se vidimo. Danes smo končali, se pa vidimo. Čemu sem potlej doslej trpinčil samega sebe? Ne morem. Strahopetec, navadna uš. Naredi boš to, kar ti je bilo ukazano. Sicer boš končal kot nesrečni Zemljarič. Gleda na veliko počasnejši. Imam prijeten način. Viš, kako prijetno je skrpljati po žepi ali pa se ugrahiti cigarete na telesu. Če pa bo doma ne zvir, pa bodo vzeli klasiko, zmoknem na obskoče z obraz, da boš mislil, da se tapljaš v oceanu. Zadnji se je zato izvedeno in se je bil težava, da se ne bi še kaj. No, glavno, zdaj je čas, da opraviš svojo nalogo. Gremo, avt! Moje zbedno življenje. Vsi moji sorodniki so razklani. Moje življenje je nič. Ali mi kdo zamo... Ha, pa te man! Pa tle je hitro, kot le redko katera doslej. Pridi, pripravljena je. No, a je bilo tako težko? Sploh ne, kaj vdala se je. Pravi štrk. Misija opravljena. Super, prasje. Podiva nekaj. Dobro, i to je. To pa sta vidva. In, ali je to dnes? To ni mogoče. Zdaj moramo ali ga njen strci. Dobro, da nam vidim, da imam vidno rezervno baru v avtu. Kako mu ne boste povedali? Nasprotno. Ničesar ne boste mogli povedati. Nikomu. Ničem. Nič. Ramo zapitljena je ura. Pa še prazno pištolema.
Pojdiva na to priklicano pijačo, pa ne vidi celotno mesto. Očeta se bili pripravljeni zaklati vse. Kaj ne, da ste se tudi včeraj zvečer ali predvčerajšnjim zvečer, se prepričujem, na dan umora Benjamina Zemljariča, ste se sestali z njim v krčmi. Da, celo pogovarjali ste se z njim. Priznajte! To je sicer res. Seveda je res. Vedeli ste, kdaj in kje se bo vračal domov. Tako ste z lahkoto priklicali tovariša ali pa ste ga kar sami ubili. Nič kaj, priznam pa, da ste ga lepo obesili, da bi ga izgledalo ravno, kako je samomor. Pa kako je to sploh mogoče? Vendar to še vam ni bilo dovolj. Mislili ste, da nekdo drug od Zemljariča ve za vaša dejanja, ali pa ste preprosto želeli prebiti še višnjikove krvi. Tako ste umorili Pio
Srečal pa vas je Franc Zemljarič in s svojim pomagačem, ali pa tudi ne, se jih nanizali kakor božične okraske, tli u vrsto. Kot obešenci, ki izgledajo, kot da so se obesili in ne bili obešeni. Hoteli ste prikazati, da so Zemljariči neomejena družina, kjer se ljudje sami nesreče ubijajo, pa vam ni uspelo, obešenci so izdali svoje skrivnosti. Kako morate dožiti nekoga, da stvari, za kateri še dokazov nimamo? Seveda jih imamo, zato pa sem hodil na sestanke. Marko Krivec, aretirani ste tredi trojnega umora članov družine Zemljarič. Ampak jaz res nisem nikoga... Boste to že poznali, pojasnjevali preiskovalnemu sodniku, pa z Božišej šulov. Jaz nisem kriv. Še jaz ne verjamem, da kriv. Kriv, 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 Panika, odpeljite tega krivca na postajo. Takoj. Ga zaprite v hiš in ga zaprite v pripor. Dve mrliški objezi, pa se odpeljite po mrtvaški voz in zvečer, da ne bo zjal, prosim, odstrnite te krpla. Še to, gospodična legovnik. Danes popoldne grem na Bohinjsko Belo, na sestanek v poročanje uspešnosti primera ter vaše Vse vidim. Gospod detektiv, med nami še ni vse razčiščeno. Povešenci se nič nadalje vseh svoje skrivnosti. Res se bomo še videli. To bomo pa še videli. Uspelo mi je! Premagal sem samega sebe in še uspešno zavedel ostale. Kakšen čuden, krasen, veličasten trenutek. In čuden in veličasten je ta trenutek in ta občutek. Bilo pa je blizu z Vajenko, ko mi tej moram sporočiti o nje, sicer bodo težave. Ampak vse se bom tako ali tako upokojil. Čez nekaj primerov. Bil sem blizu zlomu, a se nisem zlomil. In se ne bom! Jaz! Se lahko obladujem. Jaz ti poslušam navodila. Jaz! Si prepričan? Ni res. Drobci nas bodo večno v tebi. Kaj so to zdaj ni misli? Nismo še izdali vseh skrivnosti. Resnica še ni prišla na dan. Še ne. Še ne. Ne! Ne, to sem mislil slabiče uši! Jaz nisem tak! Jaz sem zmagovalec! Lahko premagam samega sebe! Ne, pa ne moreš. Ne moreš se. Ti zagotavljam. Vsakogar lahko premagaš. Le svoje vestine. Še več. Vsakega lahko bežiš. Le svoje vesti ne moreš. Ne moreš. Ne moreš. Ne moreš. Ne! Ne! Meni je vse dovoljeno. Ne! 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 Bili smo obešeni, a do konca tvojega življenja bomo viseli le na tvoji duši. Ne! Ne! Tlačili te bomo, dokler se ne boš mogel več pobrati. Več se ne boš mogel pobrati. Pogibali bomo tvojo dušo. Jo lomili. In jo končno zlomili. Zaslužiš si smrt, obešenec po duši!